taka osnovna šola, ki je zdaj 9-letka, ne pelje otroka k kvaliteti, k celostnem oblikovanju mlade osebnosti. Celostno oblikovanje mlade osebnosti pa je, da bo imel pozitivno samopodobo o sebi, da bo pripravljen se vse življenjsko učiti, da bo vedel, da je znanje pomembno, da bo tudi kot osebnost človek, ki je pripravljen drugemu pomagati, sošolcu in tako naprej. Ta egoizem, lov za točkami je naredil otroke egoistične in skrivajo drug pred drugim in se niso več pripravljeni pomagati. To se pravi, treba je korak nazaj. Glede učbenikov pa moram reči, da predlagam tem klubom, zdaj postavljam ministrstvo za dokument, ki ste ga vi dobili, tudi s priporočilom, da se ministrstvo nemudoma loti te problematike in da naredimo po vzorcu Hrvaške, ki je že naredila že pred leti, ker je imela isti bum kot pri nas, vsak išče samo kako zaslužiti, ni važne posledice, niso važne moralne vrednote, nič, samo denar, sveta vladar. In to so ti založniki. Mi predlagamo, tako kot ima Hrvaška, da na državnem nivoju minister oblikuje neko skupino, neko članstvo, v kateri ne bodo vrhunski strokovnjaki, to se pravi tudi psihologi, pedagogi, didaktiki, učitelji, profesori, starši, ki bodo kopico učbenikov izbrali 3 najboljše učbenike, največ 3 za posamezni predmet, ki bodo potem to ponudili šolo in učitelj bo zbral, da je demokracija, izmed teh 3 učbenikov en učbenik. To se pravi, da bomo mi v Sloveniji za posamezni predmet maksimalno tiskali 3 učbenike, maksimalno, za nekatere samo enega. A veste, kakšne naklade bodo potem? To bo zelo pocenilo zadevo, ker bodo ogromne naklade, pocenilo zadevo in bo tudi boljše. Seveda pri pripravi teh učbenikov pa moramo biti zelo pozorni, ker zdaj so spremenjeni učni načrti, tudi v osnovni šoli, jer so šli pod lupo in se bodo novi učbeniki pisali, zato pri pripravi novih učbenikov, jaz sem zelo kritična, je treba, da vsak nov učbenik ima priročnik in da je resnično pripravljen tako, da bomo otroke razvijali na višjih miselnih vzorcih, na višjih nivojih. Naši otroci, tudi za te mednarodne raziskave, še vedno uporabno znanje je preslabo. Zato moramo metode dela v osnovni šoli bistveno spremeniti. Jaz mislim, da bo minister Zver, ko to poslala, vzel zadevo resno, da so lotili teh zadev, ker to ne znese nikamor. Ti založniki zdaj pluvajo, zadnjič sem v Cankarjevem domu, nisem dobila vabila, da bi šel v Cankarjev dom, ki je v roku neko razpravo in so pluvali po društvu, pluvali po vsem, in oni celo predlagajo, da zdaj tudi učbenikov ne potrjujemo. Nihče. Učbenike je treba potrjevati, učbeniki morajo čez vse komisije, da vidimo, da so dobri, medtem ko resnično je, glavno je učni načrt. In poglejte, učni načrt za en predmet matematike, za 6. razred. In imamo potem 10 učbenikov za matematiko za 6. razred. Za istega učnega načrta. Ali vi verjamete, da so lahko take bistvene razlike med temi učbeniki? Niso take bistvene razlike. Predvsem ne, ker niso tako sodobno sestavljeni, kot bi naj bili ti učbeniki po sodobnih, res sodobnih pogledih, da bi bil metodično didaktični pristop in prenova tako naprej.